Lepo pozdravljeni in dobrodošli na tradicionalnem oktobrskem večeru. Na večeru Dobova se predstavi. Med nami lepo pozdravljamo vse sodelujoče, medije ter vse vas, spoštovana publika, ki ste se odločili, da ta večer preživite z nami. Ob tem pa naj povem, da svojo odsotnost je opravičil gospod župan Ivan Molan in vam sporoča, da vam želi vse dobro. Uvod v današnji večer so popestrili dobovski rogisti, ki se približujejo 30. obletnici delovanja. Kljub temu, da se je zasedba v teh letih kar nekajkrat spremenila, je bistveno to, da se stav ostaja in da se vodja rogistov Robi potrudi, da pridobi novega člana. Njihova zvrst glasbe je specifična, zato so njihovi nastopi pretežno povezani z lovskimi prireditvami, kot so srečanje lovskih pevskih zborov in rogistov, kljub temu pa radi nastopajo tudi na drugih prireditvah, kot je današnja. Nocoj so se predstavili skladbami Pozdrav rogistov, Dobro jutro in Dobovski rogisti igramo. Nadaljujemo pa s plesno točko folklorne skupine učencev in učenk osnovne šole dr. Jožeta Toporišiča Dobova. Njihova mentorica je gospa Silva Zupančič in Saša Frelih. Pravijo pa tako, mladi folkloristi se tedensko družijo pri interesni dejavnosti folklora. Ura je običajno polna smeha, iger, petja in plesa. Letos pa imajo v Dobovi toliko nadobudnih folkloristov, da imajo kar dve skupini. In nocoj se nam bo predstavila starejša z ljudsko Čuk se je oženil. Thank you.
predstavi je prireditev z dolgoletno tradicijo. Zato k besedi vabim predsednico Turističnega društva Dobova, gospo Branko Strgar. Spoštovani, spoštovane, lepo vas je videti v tej dvorani po letu dni, kajti v lanskem letu smo po koronskem času uspeli organizirati Dobova se predstavi, letos je pa že to, kar bilo v pričakovanju. Letošnji oktober smo pričeli tudi v Dobovi in sicer z kulinaričnimi izzivi 1. oktobra, danes pa nekako s to prireditvijo Dobova se predstavi, končujemo niz dogodkov, ki so se v tem mesecu dogajali v občini Brežice, kajti 28. oktobra praznuje občina Brežice oziroma mi vsi, ki smo občani te občine, svoj občinski praznik. In ne smemo mimo tega, da smo v tem tednu odprli povezavo in sicer kolesarsko povezavo, kolesarsko stezo med Brežicami in Dobovo in obratno, s tem pa pridobili tako pot, ki bo predvsem varna za vse kolesarje in pa vse udeležence, tudi pešce, ki bojo hodili po tej poti, saj vemo, da je regionalna cesta, ki vodi iz Brežic proti Dobovi in pa obratno, ena izmed bolj nevarnih cest in upam, da ob rekonstrukciji slednje v letošnjem in naslednjem letu, da bo ta tudi postala bolj varna. Se pravi, v letošnjem letu smo v Dobovi dobili dve veliki investiciji in sicer v mesecu marcu je bil odprt nov vrtec in zdaj še kolesarska povezava, tako da moram reči, da smo kar uspešni bili v tem prazničnem mesecu oktobru. Bi pa na koncu še eno neprijetno novico povedala. Pred letom dni je bila tu z nami Mila Levec, naša podžupanja. Danes je pa žal poslovila, zato mislim, da je prav, da je namenila eno minuto molka. Slava njenemu spominu. Branka, hvala. Člane sekcije je povezala ljubezen do pisane besede in brane besede. Delujejo kot sekcija pri kulturnem društvu Franc Bogovič iz Dobove. V njihovih vrstah delujejo pesniki in pisatelji, ki se lahko pohvalijo z izdanimi knjigami, člani, pa se redno predstavljajo na literarnih tematsko obarvanih večerih. Ja, spoštovana publika, to je literarna sekcija Beseda. Beseda bo nastopila z naslednjimi člani: Anica Pirš, Dragomila Šeško, Drago Pirman in Jožef Pirš. Naslov nastopa pa Korona in njene zgodbe. Izvolite. Na to temo sem nekaj napisala. Naslov je Šaljivi prešer, pa Odlok. Žive naj si narodi, Bog moj, na mejo naj se ne hodi, ki hrepene dočakat dan, ker tam kraljuje gospod organ. Da koder sonce hodi, ne vem, kaj po glavi mu blodi. Prepir iz sveta bo pregnan. Moj papir bil je za manj, da rojak prosbo vsak, test biti mora negativen prav vsak. Ne vrag, le sosed bo mejak, ne Slovenec, ne Hrvat, ne bo več bedak. Pa še Odlok. Ko stopil v veljavo je odlok, da zaprejo se gostilne, ljudje začeli hoditi so v trgovine.
misleč, da korona tam ne pride. Ljudi tam bilo je preveč in prišel je odlok, da treba je PCT pogojem ustreč. Eni hitijo se cepit, drugi testirat, tretjih pa se nič ne prime in marsikdo se najde v objemu pandemije. Eni pravijo, da zaščita ne pomaga, drugi pa, da je to samo reklama. Eni pravijo, da cepivo potekel bo rok uporabe, drugi, da smo ujeti v kapitalne vabe. Eni nastavijo levo ali desno ramo, drugi nos, tretji pa delajo veliko galamo. Vsi želimo edino, da ta pandemija čim prej mine, kajti marsikdo verjame, da se skriva pod masko demokracije. Hvala. V času korone smo se tudi soočali sami s seboj. In recimo pesem, ki govori o času in ima naslov Tiktakanje. Tiktakanje kazalcev, medce okuje vdih. Približani čas razkotegne izdih. Kot nema priča plapolata v ritmu prezgodnega jutra, ne da bi se zavedala, kam je utonilo tisto vmes, tisto neizživeto. Izrisane postavitve se zdijo domače, mizica, pribor in kozarec, v robovih vegast krožnik. Ampak trava je povaljana od nasedlih, le kam pripetih brežin. Včasih so tot vozile kočije, konji so hrzali iz noči v dan, zbojena hrepenenja so brusila vides, da poti samo krožijo, da ni treba priti, nikamor zares, nikoli oditi. Novi in novi pogrinki, sveže zamenjani, z okusom daljnih poti se izlivajo v tiktakanje. Ritem vdiha in izdiha, je kot okovana tišina, je betonirano jutro, in ne vemo, ali se bo zbudilo. A zdaj bom pa prebrala še eno pesem, ker smo mi ravno beseda in je neke sorte slavospev besedi. Naj ti da krila, zavaran polet, globino za raziskovanje. Naj napaja z milostjo pot, ki jo izbiraš. Blagruj jo kot zaklad, daruj le vrednim. Okupaj jo v studenčnici, naj bo nedolžna. Obleci jo v hvaležnost, da ji bo toplo. Naredi jo mehko kot puh, trdno kot jeklo. Sproti briši zatrdline, gladi robove. Kot zrela gospa naj diši po vrtnicah. Zalšaj jo z upanjem, da ohrani vero. Naj bo kraljica, modrost iz tvojih ust. Še nekaj koronskih vicev. Na poti v službo me ustavi policija. Dobro jutro. Kam greste? Dobro jutro. V službo. A imate kakšno potrdilo? Ja, imam. Plačilno listo. Izvolite. Gleda, gleda. Ja, gospod, ampak tole ni dovolj. Ja, vem, da ni dovolj, ampak toliko mi dajo. Glih za položnice je. Mama je skuhala pasulj za 3 dni. Izgleda, da bomo maske nosili tudi doma. Ko kihne Ljubljančan, enega okuži.
ko pa kihne dolenc, dva razkuži. Tako je tu. Tisti, ki ga je babica brizala z viledo okrog ust, je odporen tudi na COVID-19. V trgovini. Masko, gospod, masko! Je pa se ni več obvezno. Seveda je, kaj niste poslušali poročilo ob 13. Ne, ne, jaz sem poslušal poročilo ob 14. A ni zanimivo, da svetovnemu gospodarstvu grozi, da se bo sesulo, zato ker zdaj ljudje kupujejo res samo tisto, kar potrebujejo. No, moj hladilnik je imel v 24 urah 250 ogledov. Berem sporočilo na mailu iz vrtca. Ni mi čisto jasno, ali grejo otroci v ponedeljek v vrtec ali na fronto. Vprašanje za vlado. Ali lahko brez PCT potrdila vstopimo novo leto? Prijatelj, ki se je tretjič poročil, pravi, da je tretja res poživitvena. Moja babica je zmeraj rekla, nihče ti ne bo plačal, če boš samo sedel in vrtal po nosu. Pa ni imela prav. Prav danes delam v COVID testnem centru. Anketa. Kakšno je vaše mnenje o seksu na delovnem mestu? Slabo. Prvič sem poročen in drugič ni nobene prave izbire. Ja, kaj pa sploh delate? Delam od doma. Če bi vedel, da bom tako dolgo nosil masko, sploh ne bi dal denarja za nove sprednje zube. Skoraj vsaka ženska ima svojega cepilca. Če je pa še kakšen zraven, no, to je pa že poživitveni odmerek. Po drvih, bliža se kurilna sezona, pa še vedno ne vem, ali naj kupim cepljena ali necepljena drva. O brezplačnem cepljenju, ta zadnja. A veste, zakaj je bilo cepljenje brezplačno? Če ni računa, ni garancije. Vklopi razum, zahtevaj račun. Pa še biserčki, biserčki številka dve. Sledenje časa. Moje sledenje časa v času koronavirusa je obdobje Segedina, obdobje Ričeta, obdobje Jote. Sledi obdobje odmrznjenega Segedina, obdobje odmrznjenega Ričeta, obdobje odmrznjene Jote. In april je mimo. Punčka poseda barbike na polico s knjigami. Mednje postavi knjige. Mama vpraša, kaj pa delajo te barbike tu na polici? Hči, to je pevski zbor. Mama še doda, aha, razumem, zakaj so pa te knjige vmes? Hči, ja, mami, koronavirus je, ne smejo imeti stikov. V trgovini ženska silovito napade moškega, ki mimo nje na transportnem vozičku pelje skladovnico zavojev toaletnega papirja. Kaj pa si mislite, pije nanj, da si upate naložiti toliko papirja? Mož pa je mirno odvrne, jaz tukaj delam, vete gospa. Leta 1961 je človek poletel v vesolje. Ja. Leta 2020 človek doma dela masko spodnjega perila. Ja, kje smo zafrknili? V trgovini kupec vpraša trgovko. Gospodična,
Ta model hlače imate morda številko 54. Imam, gospod, ampak pridite čez 2 dni. Ja, zakaj pa? Ko bodo ven iz karantene, ker jih je ravno nekdo pomeril. Razen, če obljubite, da jih boste doma 1 uro kuhali na zmernem ognju, pol vam dam še 10% popusta. Žena doma, od danes je konec s pranjem rok. Sva dobila račun za vodo, kot da vzrejemo delfine. Ste opazili, da čim so zaprli lepotilne salone, je število selfijev upadlo za 68%. Vnuk pokliče babico. Babica, zagrozim ti, če mi danes ne nakažeš 10 evrov, pridem na obisk. Ne verjemite vladi, ko pravi, da je za trgovino dovolj le maska. Jaz sem bil zjutraj, so hoteli še denar. Ne glede na datum razglasitve konca epidemije, je že danes jasno, da bo poletje prišlo za 10 kil prezgodaj. Prekinitev epidemije. Zaradi prekinitve epidemije ugodno prodam 30 paketov WC papirja, 3 kg kvasa in 32 kg moke. Dragi moji, to je bila beseda po 2 letih in to je bilo maščevanje za korono. Moram vam še nekaj povedati, zelo me je pretreslo tale smrt Mije. Naj se ima lepo za Mavrico. To je bila beseda. Naslednji na oder prihajajo Dobovski pevci. Skupina Dobovski pevci deluje v okviru kulturnega društva Franc Bogovič že skoraj 20 let na pobudo takratnega predsednika društva, gospoda Branka Bogoviča. Pojejo ljudske pesmi, tako kot se je včasih pelo na vasi, na polju oziroma na njivi, tako kot so peli mladi fantje pod okence, tako kot so peli ob odhodu k vojakom in podobnih dogodkih, ki so jih pesmi opisovale ter se prenašale iz roda v rod vse do danes. S petjem takšnih pesmi se trudijo, da slednje ohranjajo in prenašajo na mlajše rodove. Njihov vodja je Slavko Požar, nocoj pa nam bodo zapeli Spomini, Pri naši hiši in Štajerski fantič. Izvolite. Spomini mi vidite, No.
Načitam se žanica sklanja, saj to dekle je moj spomin. Od mladih brastom pa postavlja, že klopico njen najši sin. Od mladih pesmice zraven, pojo.
Leto, odkar delujejo kot samostojno športno-kulturno društvo. Pohvalijo se lahko številnimi nastopi na domačih in tujih tleh. Prav tako se lahko pohvalijo z naslovi državnih in evropskih prvakin v več kategorijah. Punce odlikuje zagnanost, dobra volja in veselje do mažoretne dejavnosti. Zato so se tudi iz evropskega tekmovanja na Češkem pred tednom dni prinesle oziroma vrnile in v Dobovo prinesle Bero medalj najžlahtnejše kovine. Nocoj bo nastopila skupina Kadet, skupinsko točko, ter predstavile se bodo tudi mažoretke s solo nastopom in nastopom v paru. Njihova trenerka pa je Lucija Kelhar. Dekleta, izvolite. You got I'm under the spotlight. I dare you come on and follow. You dance to your own beat. I'll sing the melody. When you say yeah, I say no. When you say so, dekleta, najlepša hvala. Spoštovani, spoštovane,
Pri vhodu v dvorano je postavljena prva samostojna razstava likovnih del gospe Jožice Jurečič, ki se s tovrstnim ustvarjanjem ukvarja 2 leti. Pričela je čisto spontano, saj je doma včasih pobelila steno, kaj ustvarila na njo in se na to odločila, da svoje misli prenese tudi na platno. Kupila je platno, barve, čopiče in nastale so prve umetnine, za katere danes po 2 letih pravi, da so slabe, saj se je v tem času izpopolnila, prejela nekaj nasvetov izkušenih likovnikov, se je vključila v likovno družino Dobova in zdaj ustvarja že zahtevnejše slike. Navdihujejo motivi iz narave, živali, akti in tudi kaj abstraktnega. Tako da vljudno vabljeni ob odhodu domov, da si ogledate slike. Sledi pa etnografski film Kosci, orači in pustna svatba, ki je nastal v februarju 2021, ko zaradi COVID-19 ni bilo prireditev in ostalih aktivnosti. Po filmu pa seveda, kot se spodobi za prihajajočo noč čarovnic, še presenečenje. Ja, pisnega vira o začetku postovanja v naši vasi nimamo, nam pa naše dedki in babice povedo, da so jim tudi njihovi predniki govorili o tej naši tradiciji, ki jo zelo spoštujemo. Maybe you'll see me, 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 maybe you'